Tudi si tole priložnost. Veliko krat smo ljudje v tem času tudi lačni, predvsem duhovne hrane. To je pa, bi lahko rekli, eno vprašanje, ob katerem, ko gledamo situacijo, v kateri smo, pravzaprav ostanemo brez besed. Ko gledamo obraze sodobnih ljudi, mogoče tudi svojih dragih najbližjih, veliko krat opažamo, da je na teh obrazih precej zaskrbljenosti, tudi negotovosti, mogoče celo zagrenjenosti, žalosti. In prav sled tega verjetno toliko bolj čutimo, kako potrebno bo na tem duhovnem področju biti res zelo, zelo ljubezniv, prijazen, pozoren. Seveda ne samo na ta način, da bomo samo na zunaj kazali na smeh, potem ponudili prijazno tudi roko ali kako drugo konkretno dejanje. Rad bi namreč opozoril, da imamo v rezervi eno izredno pomembno poslanstvo na tem duhovnem področju in to je, da več molimo za ljudi. Da jih na ta način zavestno izročamo Bogu in njegove ljubezni, da jim na ta način omogočamo, da bi se sile zla in teme in laži in sovraštva vendarle zaustavile in da ne bi na svoj način zasužnile človeka in njegovega tako božjega, tako enkratnega dostojanstva. Bi vas povabil, da bi res, dragi bratje in sestre, mladi, otroci, starejši, starši, vsi na tem področju res storili korak naprej. In na tem področju, posebej na tem duhovnem področju usmiljenja, molitve, svete daritve, svete maše, zavestneje sodelovali pri enem ljubečem, spoštljivem in človekoljubnem odnosu do vsakega. Gospod Peter, jaz se vam zahvaljujem za te lepe, plemenite besede, tudi za sodelovanje v, ne samo v teh oddajah, vseh ostalih oddajah, v kateri ste nas nagovorili oziroma nas tudi pokazali tisto pravo pot in ob tem se tudi v svojem imenu in v imenu televizije, posebej pa vseh gledalcev v Sloveniji, pa tudi tistih po svetovnem spletu iz srca zahvaljujem, čeprav je beseda mala. Hvala in naj vam bo Bog bogat pločnik. Hvala lepa. Ja, lepa hvala tudi vam in drage gledalce, gledalke, drage gledalci. Vesel sem tega, da zmoremo in znamo doumeti dostojanstvo, ki ga imamo, ga deliti med seboj in drug drugemu k temu še bolj pomagati. Hvala tudi vam. In prepričan sem, da je v ozadju slehernega človeka, slehernega obraza velika in pomembna zgodba življenja in prav je, da jo izročamo Bogu, da bo ta zgodba postala svetla in lepa še bolj kot je do sedaj. In Bog daj nam to milost in to pozornost in ta blagoslov, da bi to videli in da bi to med seboj delili. In bolj bomo prosili Boga drug za drugega, bolj bomo videli tisto pravo, enkratno sliko slehernega človeka in lažje bomo preskočili na pomoč tam, kjer je tudi najbolj potrebno. Tudi zaradi tega vse lepo in dobro in hvala vam. Pogumni ostanite in veselimo se, da je Gospod z nami. Hvala lepa.